Danes bomo poslušali pravljico Mala podlasica sesanka. A kaj tukaj noter dela moja glava? Moja glava si je to zmislila, moja usta bodo to povedala in moje roke so to narisale. Tole pa ni okvir za mojo sliko, to je okvir za kamishibai. Kamishibai, to je japonska beseda in pomeni gledališče na papirju. Torej bomo danes gledali gledališče na papirju. Kamishibai. Naša zgodba se dogaja v gozdu. Tam se je mami podlasici pozno poleti rodila mala podlasica. Dala je ime Cica. Komaj je Cica shodila, že je bilo povsod polno. Niti pol minute ni strpela pri miru. Tekala je po gozdu in gozdni jasi. Spoprijateljila se je z vsemi. Žabo Žano, želvo Melito, zajčkom Zobkom, ježkom Jožkom in z veverico Mico. Pa tudi z vsakim, ki je prišel mimo, se je hotela igrati in je bila prijazna do njega. Bilo pa je pozno poletje in gozd je začel spreminjati barve v jesenske. Nekatere živali niso imele več časa za igro. Ježek Jožek je svoji mami pomagal nabirati listje, s katerim bosta obložila luknjo, v kateri bosta preživela zimo. Tudi želva Melita se je vedno bolj poredkoma prikazala izpod korenin starega hrasta, kjer je bilo njeno domovanje. Pripravljala se je na zimsko spanje. Žabe Žane, nje pa že cel teden ni bilo na spregled. Nekega dne so se na zahodu začeli nabirati težki deževni oblaki in pričelo je deževati. Ko je Cica pogledala ven iz luknje, je rekla: kakšen dolg čas, dežuje, spet bo vse mokro in blatno, kako naj se v tem igram? Prav nič mi ni všeč, tak pust jesenski dan, ko bi vsaj nehalo deževati. In res, deževalo je vedno manj in od nekod je privršal veter in pričel trgati liste z dreves. Ni trgal samo liste z dreves in jih nosil po zraku, ampak je dvigoval tudi tiste, ki so že ležali na tleh, in Cica jih je pričela loviti. Enega rdečega, enega oranžnega, enega rumenega, in jih je tako lovila po zraku in se podila za njimi, dokler ni bila čisto upehana. Potem je šla domov. Doma je mamo vprašala: mama, kam je šla žaba Žana? Spat, je rekla mama. Kako spat? A spi že cel teden? Ja, je rekla mama, in bo spala celo zimo. Zakaj pa? Je zanimalo Cico. Ja, zato, ker bo zima in bo vedno bolj mraz. Zakaj pa? Zato, ker bo sonce vedno nižje in dan vedno krajši in takrat gredo nekatere živali spat. Kako dolgočasno, je rekla Cica. Ja, ampak mogoče bo pa zapadel sneg. Sneg? Kaj pa je to? Je vprašala Cica. Veš, to je nekaj takega belega, puhastega, kar leti po zraku namesto dežja.
O, zanima me, kakšen bo sneg, je rekla cica. Naslednje jutro, ko je prišla ven, je bilo zunaj vse belo. Mama, pridi pogledat, zunaj vse belo, a je to sneg? Ko je mama prišla ven, je rekla, ne, ljubica, to je megla. Sneg je drugačen, to je nekaj takega puhastega, kar pade z neba in pokrije vse. Hiše, travnike, drevesa, liste, tla. Tako približno, kot jaz tebe zvečer pokrijem s pirnico, le da je sneg bel. O, komaj čakam, je rekla cica, da vidim sneg. Popoldne se je megla razkadila in se spremenila v oblake. In sonce je sem in tja pokukalo izmed njih in se s svojimi žarki sprehajalo po jesenskem gozdu. Kako je bilo to cici všeč? Zdaj se je zdel gozd veliko lepši kot pa prej, ko je bila megla ali pa ko je deževalo. Res je bilo lepo. A jesen se je počasi poslavljala in pripravljala se je zima. Na drevju je bilo listja vedno manj in manj. Veje so postajale skoraj čisto gole. Nekega večera pa je bilo še posebej temno, kajti nebo so prekrili gosti črni oblaki. Tiste noči je pričelo snežiti. Snežilo je včasih malo bolj počasi, če je zapihal veter, je snežilo bolj hitro in pokrivalo je vse. Drevesa, listje, travnike, hiše, vse je postajalo vedno bolj belo. In ko se je zjutraj cica zbudila, je bila zunaj še tema. A ko je pogledala iz dopline, je bilo zunaj vse belo. Sneg, sneg, zbudite se! Stekla je iz luknje in je tekla proti Ježkovemu domovanju. Sneg, zbudite se! Ampak Ježkovo domovanje je bilo zdaj zatrpano z listjem in še prekrito snegom. Nihče je ni slišal. Ježevi so spali zimsko spanje. Ker je bilo zelo zgodaj in še tema, je šla cica domov. Ko pa se je zdanilo, je šla in se podila po snegu. Kaj tako zabavnega ni doživela od takrat, ko se je podila za listje v vetru. Kar kadilo se je za njo. Naenkrat pa je obstala. Oddaleč je zaslišala vrišč in otroški smeh. Šla je pogledat in videla otroke, kako se dričajo dol po hribu v snegu. Med otroki je bil tudi Matej. Matej je imel danes čisto nove sanke, take za bob. In to mu je bilo zelo všeč, kajti šlo je zelo hitro. Imel je tudi novo čelado, kajti hitrost je lahko nevarna. Svoje stare sanke pa je prepustil svoji sestrici, da se je zdaj sankala sama. In to je bilo obema zelo všeč. Mateju zato, ker se je lahko vozil zelo, zelo hitro. Kako je šlo, kako je užival. Cel popoldne se je vozil po hribu navzdol, sploh se ni naveličal. Tudi njeni sestrici je bilo zdaj sankanje bolj všeč, kajti ona se je raje vozila malo bolj počasi. In zdaj je to lahko počela.
V tem hrupu in vrišču pa se je zbudila želva Melita iz zimskega spanja. Prav nič ji ni bilo všeč, tako da jo zbudijo sredi zime. In ko je prilezla izpod korenin starega hrasta, je pričela godrnjati. O, je rekla, kakšen hrup, kako naj v tem spim zimsko spanje, še glavo mi bo razneslo. Kaj pa delajo, je vprašala Cica. Sankajo se, je odgovorila Melita. Jaz bi se tudi. Ne moreš, je rekla Melita, saj nimaš sank. O, je bila razočarana Cica. Takrat pa je od nekod pritekel zajček Zobek. Sankajo se, sankajo, Melita, se gremo sankat. Kako, je rekla Melita, saj nimamo sank. Ja, ampak ti imaš tak trden oklep in lahko gremo gor na hrib in te midva s Cico obrneva, pa se bomo sankali na oklepu. Ja, je rekla Melita, ampak jaz ne morem hoditi po snegu, meni drsi, jaz nisem zimska žival. Saj ti bova pomagala, je rekel Zobek, porinila te bova na vrh hriba. Ja, prosim, prosim, Melita, gremo se sankat, samo enkrat, ali pa mogoče dvakrat, je rekla Cica. Ja, je rekla Melita, ne, je rekla, poglejta, kakšna gneča je na vrh hriba. Lahko nas še pohodijo ali povozijo ali pomendrajo, jaz grem raje kar nazaj dremat. Ne, prosim, prosim, je rekla Cica, jaz bi se tako rada sankala. Ja, je rekel Zobek, lej, zvečer bodo šli otroci domov in danes bo polna luna in po noči bo svetlo kot podnevi in lahko se gremo sankat po noči. Ja, prosim, prosim, je rekla Cica, samo danes, lahko, Melita. No, prav, je rekla Melita, pa me zbudita, ko bo šla luna. In res sta jo. Luna se je čudila. Le kaj počne želva v snegu? Bila je že zelo stara, ampak v svojem življenju kaj takega še ni videla. Želva v snegu. Zobek in Cica sta jo rinila na vrh hriba. Ko pa so prišli na vrh, sta jo prijela in obrnila. Takrat je Luni postalo jasno in se je nasmejala. Cica in Melita sta se odpeljali po bregu navzdol. Ko pa ste prišli do vznožja hriba, je Cica zaklicala. Ha, Zobek, pridi pogledat, nekaj rdečega vidim v snegu. Podobno je Meliti, samo da nima repa in glave. Ko je Zobek pritekel navzdol po hribu, je rekel, o, en otrok je pozabil čelado, zdaj se lahko sankamo vsi trije. Kako to misliš, je rekla Melita. Ja, midva s Cico se bova sankala v čeladi, ti se boš pa sankala v svojem oklepu. Je rekla Melita, že od tega enega sankanja se mi pošteno vrti v glavi in zaspana sem. Jaz grem raje bi šla kar domov spat. Prav, je rekel Zobek, pospremila te bova. Pa so šli počasi do Melitinega domovanja, ki je bilo pod koreninami starega hrasta. Tam je Melita zlezla v luknjo, Zobek in Cica pa sta pričela nabirati listje, da bi zaprla vhod. Da je ne bi zeblo, je rekla Cica, ko je po deblu navzdol priskakala veverica Mica. Ja, je rekla Mica, kaj pa je delala Melita zunaj sredi zime v snegu? Veš, je rekla Cica, smo se šli sankat. Najprej sem se jaz sankala na Meliti, potem pa smo našli čelado. In zdaj se greva midva z Zobkom sankat v čeladi. Ali grem lahko tudi jaz? Je vprašala Mica. Seveda, je rekla Cica, v troje bo gotovo bolj zabavno. In res so šli. Zobek je bil največji in najmočnejši. Ko so prišli do vznožja hriba, je prijel trak in čelado odvlekel na vrh.
Prva se je seveda sankala Cica, kajti ona je bila najbolj neučakana. Še enkrat, je rekla. Jaz tudi, je rekla Mica, jaz bi se šla tudi sankat. Potem pa je bil na vrsti Zobek. Luna se jim je smejala. Kako se je šele smejala takrat, ko je zagledala, da so se v čelado stlačili vsi trije. Šlo je sicer malo bolj počasi, kajti sneg je bil še mehak in čelada je bila zdaj težka. Ampak večkrat, ko so se peljali navzdol, bolj je bil sneg gladek in hitreje je šlo. Kako so uživali. Vozili bi se tako cel večer, če ne bi se od nekje prikazali temni oblaki in začeli prekrivati luno. Za oblaki se je pripodil tudi zvezdni utrinek in Zobek si je zaželel, da bi zavedno ostali prijatelji, tudi potem, ko odrastejo. Luna pa se je kmalu skrila za črne oblake in pričelo je snežiti. Zato so šli trije prijatelji domov spat. Ko so šli mimo korenin starega hrasta, so izpod njih zaslišali samo rahlo smrčanje želve Melite, ki je tam spala globoko zimsko spanje. Naslednje jutro je Matej pod hribom našel svojo pozabljeno čelado. V njej pa 3 debele orehe, ki so jih zanj pustili 3 hvaležni prijatelji. No ja, pravzaprav 4 prijatelji, ampak želva Melita bi se tako ali tako lahko sankala sama v svojem oklepu brez čelade, če ne bi pozimi spala. To je bila pravljica Mala podlasica se sanka.